Če zveni, zveni. A ti to mene zdaj kao malo hecaš. Veš kaj, pridi to. Kaj je to zdaj po... Ti me ne malo... Ne smijem reći. Sam ne mora se on režat, kad si jaz rečem o njih. Ja tako, kad bi izmontiral bi tako, tako bi bilo. Pa je pa Jürgen prišel in oni dva sta šla dol. Oni mu... On je imel pa sestro v Minhnu, ampak je živela v Frankfurtu po zim, zaradi tega, ker je bilo tam bolj mrzlo. V času covida je Bitcoin padel na 10 tisoč. Kakšne so tvoje...